Draga, zdaj boš postal dragi, spet nazaj in to roker, divji, rahlo torej zahripan, ampak ne preveč, ne? Ta pesem je narejena tako nekako v rahlem, strokovno rečenem škripando. Škripando? To se sliši. Škrip, škrip, škrip. Razigranje, decije, odtrga se mu na sekundo, ima res to umirenost, potem pa kar naenkrat skoč. Vitek bo mogel biti kot tale štil od metle. In gre hopa hop, hopa hop, hopa hop. Seksi. Pa menjal bom ženske, prej kaj rečeš, keks. Vogel, živa. Živa, Denis. Upam, da ti ostal še kaj testosterona, ker po majdi se pe se boš zdaj mogel spremeniti Roda Stewarta in... Mečkan ga imam še. Mečkan še, ne? Mečkan še. Ko slišiš za Roda Stewarta, na kaj pomisliš? Jaz v bistvu na njega pomislim, preden je bil pevc, pa je bil fuzbaler. Ja. Ja. Ki je pa postal pevc, pa je da že prej bil pa ženskar. Lej, mene že tako zdaj ženske skozi nadlegujejo, odkar sem bil Majda Sepe, tako da je... Odkar zbil, ne Leni Krevic, odkar zbil Majda Sepe? Ja, ženske me skozi hočejo, mislim, sprašujejo me za nasvete. Kakšne? Katero maskaro uporabljam, kakšen pudar imam, če se zdravo prihranjujem, kjer ga prizerjam. Odkot taka postava. In ti, kaj pol, se družiš z njimi, greš na čaj, greš na kavo? Ja, glej, mislim, zelo veliko časa nimam, ampak... Če me pa že slučajna kakšna kaj vpraša, pa valjda, da vem, a ne. Kaj pa njegov glas? Ja, on ima tak počen glas, temu se reče. Ne, kripando, škripando. Škripando, ja. Ja, ja sej, kada bi živel pa... v Trbovlah pod Raufankom, povej. No, vidiš, super, pa bom jaz zdaj mogel nekam lajno tako zadevo iti, pa dim vase, da bom tak to, ja. Škripando dobu do naslednje vdaje, a ne. Ja. Kakšen je ta glas? Raskal. Raskal. No, vidiš, tega me pa že malo strah. Rod Stewart. Spet boš sir. Kakšen sir? Sir. A je on isto sir? Isto, kaj Elton John. Wow. Spet same plemiški nazivi. Ja, pokleken. Ne, ti daj. Pokleken. Pokleken. Jaz, Denis Audič, kralj Audičevih iz Dobrovaca pri Gračanici, imenujem tebe, Fogla iz Tržiča, za sira Fogla, varuha kanarčkov, borca za izpustitev ptičev iz klet in zaščitnika pravice golobov do velike potrebe na javnih krajih. Od zdaj naprej si sir Fogl. Hvala, Denis, za to čast. Hvala. Izvoli. V kletko odprta je, poslavljamo se od Fogla, da pozdravimo Roda Stewarta. Wait!
Bravo, bravo, sir Vogel. Res, meni je Rod Stewart car. Res, car mi je. Zakaj? Car. Ja, ne toliko zaradi petja, ampak zaradi tega, ker je cel svet uspel prepričati, da je ta frizura v redu. Ampak, lej. A lahko nekaj povem? No, daj boj. To je drgač sploh ni frizura, ampak je pritlikavi ježevec. A, sam res tako zgleda, ja. Res tako zgleda, kada so ga nekje živalskega vrta ukradali, pa ti ga dal gor. Dobar, s ko bomo začeli z Ireno. A s tabo, a ti bi nekaj povedala? Ja, no, daj povej, no, daj. Čestitke za nastop. Na začetku se mi je zdelo, da je en čikec manjkal za škripando, ampak pol, kad si prišel do refrena, je pa že bil tata pravi, Rod Stewart. Mogo bi mene slišati v uvodu, ker sem pel od Tulija eno pesem. Ti si bil pa res škripando, a ne? Je bil, ja. Boštjan. Meni se zdi, mislim, ni en čikec, ene dve škatli na dan, cel teden pa kišno... Zame sem en čikec. Kišno zaboj žganice, ne? Si se res nosil. Ampak meni se zdi samo to, da od začetka do, ja, tam prva tretjina, če nisi not padel, ker si malo iskal ta nastavk, ne? Ker je res, da je tudi izziv. Ja, sam je bila težka. Ne samo gibalen, super si naredil, ampak pol do konca si ga žgal dober. Ja. Ta začetek je tudi meni malo... Imel je težavo. Prosim? Imel je težavo. Imel je težavo. Ne moš, pa ti probi pet, dej skoč. Skoč, koliko si prej skočil, pa poj, a veš. To je super, ja. Ja, no, a lahko ti? Jaz mislim, da bi bolj zgledal, če bi šli vsi štirje gor probati. No, pejte probati, vsi štirje pejte probati. Pa te vidim, da to je. Sada je nam dopadil. Kar pejte sem, dva na to stran, dva tle lehmen, Vogel, ti pa v sredino doš pokazal, ne? A veš, tako. Zdaj prvič, da ni bil Vogel. Ne, kar sem, Boštjan, ti še sem. Prvič, da ni bil Vogel zaradi glasu, ampak zaradi poskokov. Tako, tukaj, tako, evo. Te skočil tako. Vi ste štiri, vsi tukaj. Na levo, na levo, levi obrat. No, dej, pokaž. Dej, pokaž. Umrija. To je to. In vi pa gremo vsi na tri, štiri, je prav, jaz bom rekel. Ok. Ok, da probam. Tri, štir, zdaj. Pa ne, ne, jaz bom raj tega. A vidite, da je težko, ne? Je, sem tudi on ni pel takrat. Pa uj, tega še. Vsema zmena ni zavor. Ma sej, lej, vedno, vedno je neki, ne? A si jedel, a dobil sir? Sem. Ja, vse je dobil. Vse, Tanja, lahko še poveš malo, veš? Kako si ti videla Roda Stewarta na odru? Kako? Kako si videla Roda Stewarta na odru? Si ga videla, ga nisi videla? Ja, jaz sem prvič videla, da je Vogla, ne, ampak ne po glasu, ampak po poskokih. Evo, prosti, sem nekaj bi ti rada rekla, jaz sem izpod Raufenka, pa imam manj hripa v glas, kot ti. Ja. Tulija. Veš, kaj pravimo pri nas na Primorskem, ko ima nekdo tak glas, da je pojedel za zajtek robotine. To se pravi, to so nitne. In še tiste, ko so razmajene. Zelo dobra interpretacija in veš sploh, kakšne barve imaš na sebi? Ja, vem, ja. Temno je znotraj, pa blond na ven. Ja, ne, ne, ne. Obleko. Obleko. Obleko, ja. Rod Stewart ba je tega ne ve, ker ima barno slepoto. Zato se ga oblačil tako. Ti moš misliti. On je v bistvu mislil, da je pastelno oblečen. Ja, pa pa takole pride ven, ne. Sej to boš odvakrat utržič, pa se bo že umazal. Če vas je Tomaž Ahačič v vlogi zapeljivca babjaka Roda Stewarta prepričal, zanj glasujte tako, da vtipkate zvezdica 323 zvezdica 8 lojtra, pritisnete kliči ali pošljete SMS G8 na 6446. Lahko pa pokličete stacionarnega telefona na 09 9 3 3 1 0 8. Hvala, Denis.